In sem se odločila za temo spuščanje, ki je v bistvu tudi fajn, lepo se priključuje zadnjim dvem temam, torej dihanje in opazovanje, torej opazovanje, poslušanje svojega telesa. Kako se to povezuje? Pač, da nekaj spustiš, itak logično, prvo moraš sploh opaziti. In če se naučiš res lepo opazovati in iti za tisti moment noter v svoje telo, boš lažje tudi v bistvu spustil, ker boš bolj natančno opazil, kaj se dogaja v tvojem telesu. Mogoče zakaj, ne vem, smo pod stresom toliko, mogoče v katerem delu telesa fizično se stres nahaja. Tako da to se s tem povezuje. Kako pa dihanje? Dihanje se pa v bistvu čisto preprosto povezuje tako, da najlažja tehnika za spuščanje, za fizično spuščanje, ampak nekako to se prevede zelo lepo tudi v psihično, v mentalno stanje, je, da spuščamo z izdihom. Torej, kaj bomo danes počele? Točno to, kar sem rekla. Torej, bomo opazovale svoje telo in v istem momentu probale spustiti stres, spustiti mogoče zategnjene mišice, krče, kakorkoli ven. Slabo energijo ven, mogoče, ne vem, celo besede, torej zmatranost ven, vse te stvari pač z izdihom lahko nekako, lažje spustite, date ven iz sebe in nekako pustite, da gre ven, ne da zatrete, to je druga stvar. Torej, v bistvu pomembno je, da ne zatiramo stvari, ampak da res opazimo, rečemo, okej, živjo, vidim, opazim, v redu je, kul je, tudi da se ne obsojamo, recimo, ne? Ampak samo, da se naučimo res brez nekega obsojanja to samo pač spustiti naprej v svojem življenju. To, čisto fun fact, je v jogi poimenovano aparigraja, ena taka beseda. In je en del pač jame, ni jame, to bom enkrat mogoče kaj razložila, no, ampak en del pač zelo pomemben del joge, no, oziroma yoga teachings, ne vem, kako to bi po slovensko prevedla. Tako da to. Kako? Ukov. Naukov, tako je, naukov. Torej, pač aparigraja je en zelo pomemben del jam, ki so nauki joge. Torej, spuščanje lahko tudi nekako enačimo z nenavezanjem, tako nekako, torej non-attachment. Torej, ne samo vse te stvari, ki sem zdaj govorila, ampak tudi recimo, ko ste na yoga matu, da probate spustiti tudi to, da ne vem, recimo se primerjate ali en z drugim, ne vem, recimo se primerjate z mano, ker vidite mene na ekranu, oziroma da se ne primerjate same s sabo prejšnji teden. Recimo prejšnji teden ste lahko, ne vem, naredile špago pa preval nazaj, danes pa ne zmorete. Tako da tudi to je recimo en del tega, kar je pomembno, biti nenavezan in spuščati te stvari. Tako da, ne bom prav dolgo vezla, gremo kar v našo prakso danes. Verjetno bom majčkeno manj govorila, kar je v bistvu super, da boste imeli tudi malo več časa za iti noter v sebe, v svoje telo in opazovati, kaj se dogaja in pač res probati spustiti. Spustiti danes, spustiti, kaj se je dogajalo včeraj in tako naprej. Cool. To sem pozabila reči, prosim, danes si vzemite kakšne polštrčke, yoga bloke, dekice in tako naprej, tako da danes probate res biti sproščene. Tako.
Imaš ti? Imaš? Superca. Tudi Jašo imamo tlele v ozadju. Že drugič. Ja, vzemite si kakšen polštrček, debele deke in tako naprej. Tudi že zdajle za ta prvo, za začetek jaz vedno spodbujam podrit kaj vršt. Ja, čistko, da vam je udobno. Skratka, se usedemo v eno udobno pozo, lahko tako, kakor sem jaz, prekrižane noge, lahko na petah sedite. Roke so, kjer želite, lahko počivajo na kolenih, v naročju, kakor želite. Mogoče lahko danes dodamo še eno mantro, ne mantro, danes pa res mi manjka besed. Jaša, pomagaj mi. Poza z rokami. Mudro. Danes dodamo mudro. Temu se reče čin mudra, torej tvoj kazalec in palec prideta skupaj, vsi ostali prsti so stegnjeni, ampak ne tako, da ste neudobno, torej stegnjeni, ampak vse naravno, okay? Sproščeno. Ta mudra pomaga zadržati energijo v telesu, tako da v bistvu sproščale bomo negativno energijo, ampak probate zadržati pol pozitivno energijo v telesu. Torej, to je pač ta mudra. Če želite, lahko uporabite. Tako. Lahko kar zapremo oči in naredimo en globok izdih. Lahko kar parkrat en vdih in pa res tak izdih ven. Kar še ne par. Z vdihom pripeljemo roke nad glavo in izdih roke navzdol. Vdih roke nad glavo, izdih navzdol. In še zadnjič, roke nad glavo in izdih navzdol. Zaokrožimo z rameni nazaj. In zamenjaš smer naprej. Krožimo z glavo v eno smer. In še v drugo. Super. Pridemo spet nazaj v sredino in spet lahko zaprete za moment oči. In mogoče res opazujete, če kje v telesu mogoče čutite kakšno zategnjeno mišico, nesproščenost. Kaj občutite? Kaj se dogaja v vašem telesu v tem trenutku? In ko opazite, mogoče recimo ramena so zelo tipična, z izdihom probate ta del telesa res sprostiti. Torej, lahko res uporabljate tak globok, glasen izdih in probate sprostiti. Pustiti, da gre ta negativna energija, mogoče
zatohla energija, če želite, da gre ven iz vašega telesa in nekako pripeljete v svoje telo svežo energijo. Super. Spet lahko odpremo oči, oziroma če želite, lahko imate skozi zaprte oči. Zadiham roke nad glavo in izdih leva roka do tal in pridemo v stranski razteg. Z vsakim izdihom lahko probate iti za milimeter globlje. Pazite, da vaše sedne kosti ne pridejo navzgor, torej da se ne dvigajo stran iz jogameta, ampak da res v bistvu ostaneš s sednimi kostmi na tleh. Super. Z vdihom prideš nazaj navzgor in stegneš levo nogo navzven. In še enkrat vdih, navzgor roke in izdih probaš priti z desno roko proti levemu stopalu. Torej, če želiš, oziroma prideš nekako, v bistvu moraš, moraš občutiti razteg v desnem delu telesa, torej ne se naprej nagniti, ampak v stransko, torej v stransko pozo. Super. In z izdihom pripelješ roke, še obe roki naprej pred sabo v predklon, tak delni predklon. Tukaj se lahko spet ustavimo za moment in gremo v svoje telo, zamižimo in res najdemo, kako se počutimo, kako se naše telo počuti v tem trenutku. Če želiš, lahko tudi recimo eksperimentiraš, imaš prste na nogi ali v špički ali v fleksu. Torej, to tudi dostikrat recimo nekako drugo mišico aktivira oziroma raztegne drugo mišico. Tako da lahko tudi malo tukaj se poigrate. Z vdihom pridemo spet nazaj navzgor in v začetni sedeč položaj. Vdih roke nad glavo in gremo v drugo smer, torej desna roka na tla in raztegujemo levi del telesa. Pogled je lahko usmerjen tudi navzgor, če vam to paše. Vsak izdih je priložnost, da sprostiš mišice še za milimeter globje. Vdih nazaj v sredino in stegnemo desno nogo navzven. Spet tukaj se lahko poigrate s stopali. Vdih roke nad glavo in izdih probaš priti z levo roko do svojih prstov na nogi.
Pridemo v predklon počasi. Tukaj pridajo recimo zelo lepo vaši pripomočki, vaši polštrčki, si lahko date tukaj polštrček, dekico, kakorkoli in se uležete na to. Recimo, če želite malo bolj udobno verzijo te poze. Z vsakim izdihom probate spustiti današnji dan. Probaš spustiti, kaj se je dogajalo. Mogoče kaj še moraš danes dokončati. Vse to ni pomembno v tem trenutku. Vse, kar je pomembno, si ti, tvoje telo in točno ta trenutek. Z vdihom počasi spet prideš navzgor. Pridemo v sedeč položaj in spet za en kratek trenutek zapreš oči in popaziš, če so kakšne spremembe v tvojem telesu, če občutiš kaj drugače. Super. Z vdihom spet prideš nazaj v ta trenutek in se pripelješ na vse štiri. Bomo naredile par cat-cow, torej z vdihom pogled navzgor, trebušček gre navzdol. Z izdihom pripelješ hrbet navzgor, brado proti prsnemu košu. Vdih, pogled navzgor. Izdih, brada proti prsnemu košu. Nadaljuješ sama v svojem tempu. V vsakem trenutku, če želiš, lahko dodaš kakšen organski gib, mogoče gibanje levo-desno, gibanje bokov, gibanje ramen. Torej najdeš svojo verzijo cat-cow. Se ustaviš nazaj v sredini in se počasi uležeš na trebuh. Lahko si z rokami nekako narediš tak polštrček, pripelješ svoje levo ali desno lice na svoje roke in spet mogoče za kratek trenutek opaziš svoje telo. Spustiš z dihom svoj stres v tla. Z vdihom počasi pridemo navzgor. Lahko prvo naredimo kratko svingo, torej komolci so na tleh, hrbet je močen, vrat je dolg. Z izdihom prideš navzdol. Če želiš, lahko ponoviš to, lahko pa z vdihom prideš v kobro. Torej, komolci pridejo stran od tal, pogled navzgor.
izdih navzdol. In še tretjič, lahko spet ponoviš prvo ali drugo verzijo, lahko pa prideš v up dog. Torej, tukaj pridejo še tvoji boki stran od blazine. Super. Z izdihom prideš v položaj otroka. Vdih, pridemo na vse 4 in pripelješ svojo desno nogo naprej v low lunge. Tukaj spet poslušaš svoje telo. Lahko roke ostanejo na tleh, če tvojemu telesu v tem trenutku to paše. Lahko dvigneš telo, roke so lahko navzdol v položaju molitve ali dvignjene nad glavo. Pripelješ desno roko navzdol do svojega levega stegna, če gre. In leva roka navzgor, pogled navzgor, odpiraš prsni koš. To je res globok razteg sprednjega dela telesa, še posebej levega dela, leve strani. In z izdihom prideš naprej, nazaj v low lunge in potisneš boke nazaj v half split, Ardha Hanumanasana. Ostanemo za trenutek tukaj. In potem spet, kot želiš, lahko ostaneš v temu, lahko se mi pridružiš v gibanju. Vdih, low lunge, izdih, half split. Vdih in izdih nazaj. Vdih in izdih. In še zadnjič, vdih in izdih v half split. Pripelješ levo roko majčkeno bliže tvojega telesa in z desno roko odpiraš navzven, navzgor. Pogled je usmerjen navzgor, če se da. Če ti nagaja ravnotežje, mogoče gledaš vseeno v blazino. Z izdihom prideš nazaj v half split, prideš v low lunge in se takole neelegantno prideš nazaj v položaj otroka. Spet vdih vse 4 in zamenjamo noge. Torej, leva noga pride naprej. Počakamo za moment, za trenutek in potem najdeš svojo variacijo low lunge. Pripelješ obe roki navzgor, če še nimaš, in levo roko potem nazaj proti svojemu desnemu stegnu in odpiramo prsni koš navzgor, pogled je navzgor.
izdihom spet nazaj na roke na blazino in pripelješ boke nazaj v half split. Počakaš za trenutek. Vdih, half split. Pridemo v gibanje, izdih. Izdih, half split, sorry. Vdih, low lunge. In izdih nazaj. Vdih. In izdih. In še zadnjič vdih. In izdih nazaj v half split. Spet trenutek, da umiriš svoj dih, da najdeš svoj center. Z naslednjim izdihom pripelješ levo roko navzgor in pogled navzgor v half twist. Izdih, spet pridemo z rokami navzdol v low lunge in nazaj v majčkeno daljši child's pose. Tukaj si lahko spet vzamete polštrček, date med noge, date tukaj pred vaš prsni koš in se res uležete preko tega pripomočka. To je vaš trenutek, da spet najdete mogoče vašo sredino, da namensko z izdihom res sprostite vse mišice. Pustite, da vaše telo težko pade proti tlem. Z vdihom pridemo spet nazaj na vse štiri in se sprehodimo s koleni do začetka blazine in se usedemo v naš začetni položaj, oziroma ne čisto, v metuljčka. Lahko na začetku majčkeno pomigamo s koleni navzgor, navzdol, zaprhutamo. In spet vam res polagam na srce, da si vzamete tisti polštrček, mogoče majčkeno date stran svoje noge, svoja stopala od telesa in se uležete preko svojih nog, preko svojega polštrčka naprej.
Če v trenutkih tišine začnejo misli uhajati, mogoče preteklemu dnevu, mogoče dnevu, ki prihaja, zavestno opaziš te misli, jih vidiš, jih ne obsojaš, ampak jim preprosto pustiš, da odplavajo naprej. V takih trenutkih je dih zelo, zelo priročen. Torej, ko ti misli prihajajo v možgane, se probaš osredotočiti rajši na svoj dih. Vsak vdih občutiš hladen zrak, ki pride skozi tvoje nosnice noter, in opazuješ toplejši zrak, ki z izdihom odhaja ven. Z vdihom pridemo nazaj, navzgor s telesom in spet vdih, roke nad glavo in izdih naredimo rahel zasuk, torej leva roka proti desnemu kolenu in desna roka pride za tvoj hrbet, za tvoje telo. Pogled je usmerjen nazaj preko desne rame. Vdih, spet prideš nazaj v sredino in z izdihom ponovimo na drugi strani. Tvoj hrbet je raven, vrat je podaljšan navzgor. Predstavljaš si, kot da te nekdo za krono glave poteguje navzgor proti nebu. Z izdihom pridemo počasi spet v sredino in se z nogami v metuljčku uležemo nazaj na blazino. Spet po želji, ampak zelo zaželjeno, si lahko dodate kakšne polštrčke pod hrbet, ni pa še nujno še ni šavasana, tako da lahko tudi za trenutek smo vsem brez, kot želite. Torej opaziš mogoče ta trenutek, izdihneš, pripelješ kolena navzgor in tista, ki želi, lahko z mano naredi svečo. To smo zdaj, mislim, da skoraj v vsaki uri delali, tako da kar po svoje prideš v svečo, lahko si hrbet z rokami podpiraš navzgor, da je majčkeno lažje. V sveči je vedno luštno opazovati, kaj se dogaja v tvojem telesu. Torej opazuješ res, greš mogoče od prstkov na nogah, pa navzdol proti svojemu telesu, trupu. In je res tako, ne vem, opazujte, kaj se vam dogaja v vašem telesu v sveči.
naslednjim izdihom pripelješ desno nogo čez svojo glavo do tal, se dotakneš in nazaj navzgor. In še druga noga. Dotakneš in nazaj v svečo. Ponoviš še dvakrat na vsaki strani, torej desna, navzdol, navzgor, leva, še enkrat navzgor in še zadnjič, desna noga, navzdol, še leva in naslednjič prideš z obema nogama navzdol v položaj pluga. Če ni mogoče, da imaš nogi stegnjeni in skupaj, lahko ali nogi samo daš narazen, torej, lahko jih pokrčiš, torej najdeš svojo verzijo pluga. Si pa zelo pozorna, da te v hrbtu, še posebej v tem ledvenemu delu, da te kaj ne boli, kaj ne ščipa. Če te, prosim, počasi pojdi ven iz poze in se uležeš v šavasana oziroma supta baddha konasana. Super. Z naslednjim vdihom počasi prideš nazaj, vretence po vretence v ležeč položaj, ampak kolena pripelješ proti svojemu prsnemu košu, tako da jih še ne stegnemo, nog še ne stegnemo. Lahko se gibaš levo, desno, majčkeno pomasiraš hrbet. Mogoče občutiš, če so tvoje noge lažje. Super. Počasi tudi nogi stegneš navzdol in naredimo še eno protipozo pluga, torej ribo. Kako prideš v ribo? Je, z rokami prideš res tako, da so komolci pod tvojim telesom. Torej, komolce čim bolj skupaj pod tvoje telo pripelješ, kakor gre. In potem s prsnim košem dvigneš, torej s prsnim košem in z rokami dvigneš svoj prsni koš navzgor, tako da se samo krona tvoje glave dotika tal. Zdaj, pomembno je, da teža ni na glavi, torej glava se komaj dotika, večino teže je v rokah. To je super poza za odpiranje prsnega koša. Kako priti ven iz poze? Dvigneš glavo navzgor, torej brada proti prsnemu košu, in se počasi uležeš navzdol proti šavasani. Bomo naredili še en spinal twist, tako da pripelješ še levo nogo proti prsnemu košu. Malo pomigaš z levo, desno. In z izdihom pripelješ nogo, koleno, preko svojega telesa na desno stran. Leva roka se odpre navzven, stran od telesa in pogled je usmerjen v levo smer. To je spet odlična poza, da vadiš to sproščanje z dihom. Torej vsak izdih je priložnost, da sprostiš mišice v hrbtu, mogoče v nogah, v ramenih,
in res pustiš, da gravitacija naredi svoje. Z vdihom počasi pridemo nazaj v sredino in zamenjaš nogi. Desna noga, desno koleno pride proti prsnemu košu. Majčkeno zazibamo levo, desno. In z izdihom pripelješ desno nogo, desno koleno preko telesa na levo stran. Desna roka se odpre navzven, stran od telesa. Pogled je usmerjen proti desni dlani. Pustiš, da telo pade navzdol, pustiš gravitaciji svojo pot. Naslednjim dihom počasi pripelješ spet nogo na sredino. Še zadnjič pripelješ oba kolena do prsnega koša. Lahko daš sama sebi en tak velik objem preko svojih kolen. Lahko se zazibaš levo in desno. In se počasi pripraviš na šavasano. Vzameš polštrček, dekico. Kot je udobno, počasi zapreš svoje oči. In ponovno naredimo en check-up svojega telesa. Opazuješ, mogoče v tem trenutku primerjaš, kako si se počutila, oziroma kako se je tvoje telo fizično ali psihično počutilo na začetku in v tem trenutku. Opazuješ svoje misli. Se je mogoče kakšna misel pojavljala večkrat?
preko celotne naše ure. Če še nisi, je zdaj čas, da tej misli rečeš hvala in jo spustiš naprej. Vse, kar je pomembno v tem trenutku, je tvoje telo, tvoje dihanje in tukaj, kjer si. Pomemben je le ta trenutek. Vse, kar se je zgodilo danes, včeraj, vse to je mimo. Vse, kar se bo zgodilo jutri, pojutrišnjem, vse to še pride. Vsi ti trenutki so pomembni, lepi ali grdi. Ampak kar je pomembno v tem trenutku najbolj, je to, da si prisotna tukaj in zdaj.
Počasi se z mislimi vrneš v svoje telo. Poglobiš svoj dih. In v svoje telo povabiš rahlo gibanje. Pomigaš s prsti na rokah, s prsti na nogah. Lahko roke raztegneš preko svoje glave in raztegneš svoje celotno telo. In ko si pripravljena, prideš v sedeč položaj z zaprtimi očmi. Še zadnjič naredimo globoko dih in res glasen izdih. Še dvakrat. Pripeljemo dlani v položaj molitve pred srčni center. Se rahlo priklonimo same sebi in se zahvalimo. Najprej same sebi, da smo si vzeli čas za to 1 uro, za zdravje in dobro počutje. Zahvališ se svojemu telesu, ki ti omogoča gibanje. In se zahvališ še eni stvari, ki ti je danes polepšala dan. Hvala za tvoj čas. Namaste.